Ob pomembnih odločitvah v življenju se vedno obrnemo na osebe, ki jim najbolj zaupamo, pa naj si bodo to prijatelji ali družina. Nudijo nam iskreno podporo ob vsakem izzivu in tako gradimo trdno vez zaupanja, ki nas vodi skozi življenje. Pozdravljeni, smo nepremičninska agencija 24 NEP in skozi leta izkušenj smo odnos zaupanja strank zgradili s predanostjo kvaliteti, iskrenostjo in nenehno komunikacijo. Vsi si želimo, da poteka prodaja nepremičnine gladko, hkrati pa da dosežete najvišjo možno prodajno vrednost. Vendar to ni mogoče brez prave strategije, ki bo kupce spodbudila, da dajo svojo najboljšo ponudbo in pravne službe, ki bo posel zastavila tako, da bo tekel brez presenečenj in da bodo vsa vprašanja rešena. Tukaj smo za vas, saj lahko skupaj dosežemo več. Odslej pa smo na voljo tudi na področju Srednje Slovenije, zato nas pokličite in prepustite skrbijo prodaji nam.